Dobro jutro. Vseh 5 je tukaj. Juhej. Kdo je rekel juhej, ker je bilo zelo neverjetno zvenelo. Ok, kak je bilo vstati tako zgodaj zjutraj, no, zdaj či za res? Meni je bilo drugače kar v redu. Sem tuhto, če bi imel reden šiht, bi se kar odred zbujal v 5. Resno? Dveh doma. Cool. S našim urnikom pa to ne gre. Ne gre, ne? In kak je to taki hudi rez v vaš bioritem? Bo šlo? To po moje popoldne videl. Absolutno. Ok, Joker Out tu ste zato, ker imate 27. decembra koncert v dvorani Tabor in ja, seveda, vi ste že razprodali stožice, za kar še enkrat iskrene čestitke ob vsem, kar ste dosegli, je to seveda neverjeten uspeh, zato ker doma je vedno najtežje, pravijo, ne? Ampak obstaja tudi ena resnica, da nisi še nič naredil, če nisi dvorane Tabor v Mariboru razprodal, ne? Tak da... Ampak ja, Joker Out, neverjetna zgodba, ne? Jaz v bistvu pač spremljam od začetka, moram reči, da sem spremljal iz radovednosti. Pol je prišel ta zloglasni Eurosong, smisel ok, pa da vidimo. In kar je bilo zelo zanimivo, ta efekt, da dejansko Eurosong lahko naredi na mednarodnem nivoju nekaj, tudi za slovenski band je zdaj tudi pri nas realno, zato seveda iskrene čestitke, ne? Ali ste dejansko mislili, da bo šlo to tak? Jaz, kolikor se spomnim, smo se res pogovarjali veliko o tem, ko so padale odločitve, a bi šli na Eurosong, a ne bi šli na Eurosong. In to, kar se nam zdaj dogaja, je bil tisti končni, ultimativni gol, ne? In nam ga je uspel zadeti, ampak je to nekaj, o čemer smo pač ne sam sanjali, ampak tudi se pogovarjali kot o realni opciji. Zaradi tega smo se tudi lotili tega Eurosonga kot enega zelo resnega projekta, ne sam za ta del Eurosonga, ampak za vse, kar lahko pride še bolj. Ja, in neverjetno, ne? Kje ste dobili v bistvu sploh... mislim, ta pot, ker zdaj, ko gledamo nazaj, se zdi, da je bilo vse izjemno dobro splanirano, je bilo pa verjetno dosti improvizacij in veliko negotovosti, verjetno, ne? Ja, definitivno. To, da si rekel, da dobro zgleda splaniranje, kar velika pohvala, da se kotalimo ob na vsakem slednjem koraku. Nekaj je splaniran, sem v glasbi vse toliko nepredvidljivo, da moraš biti zelo fleksibilen. Ja, absolutno, in ta zgodba je res in to se kar vali, ne? In potem iz enega velikega odra na drugi veliki oder na vse evropsko turnejo, pogovarjate se tudi že o Ameriki in tak dalje, mislim, wow, in to v relativno kratkem času. Na koncu, največji odr bo pa dvorana Tabor. Najpomembnejši, ne največji, najpomembnejši, nisi nič naredil v Sloveniji, dokler nisi razprodal dvorane Tabor, to je seveda dejstvo. Zdaj, tudi sodelovanja, ki se odpirajo oziroma so se odprla ljudje, s katerimi imate kontakte, tudi to je nekaj, o čemer lahko velika večina glasbenikov v Sloveniji samo sanja, ne? Ja, pač imeli smo to neko srečo, da se nam je na tej poti pridružilo nekaj ljudi, ki so, bi rekel, nam že od nekdaj idoli. Elvis Costello bi bil verjetno najboljši primer tega, ne? Ko sem slišal to, da je to sodelovanje, sem rekel, kaj? Ja. In to tudi nekako je bilo tako, da je celo od njega prišla iniciativa, ne? Iskreno, ne. Ves čas pred tem nastankom angleške verzije Novega vala, ne, je bila naša komunikacija z Elvisom pravzaprav prek posrednika, ki je bil Boter od našega bivšega basista, ne, Martina. In mi smo tako precej, vse se je dogajalo, menili smo se, da bi lahko delali komando, ampak nismo bili čisto odstotni, da je to res. In smo imeli nek moment tega, a ta tip nas tako na polno... Ali je to sploh on? Ali ta Boter piše? Ali vas kdo trola, ne? Ja, a nas na polno trola. Neke te demote snima na telefon, kako poje. Ja, res. To Elvis Costello ne dela, ne? Ja. Elvis Costello niti nima telefona, njegov telefon imajo drugi za njega, ne? Ne, res, je dobesedno, dokler se nismo prvič slišali na BBC intervjuju prek Zooma,
Pa smo ga pač tudi videli pač na kameri. Jaz sem še takrat prvič rekel, ok, fakt, to je res. In pol ste dejansko naredili ta komad, brez da bi se srečali. Ne? On je to v New Yorku posnel, ne? In potem, kak je bilo združiti produkcijo v Ameriki, pa produkcijo doma potem? Ja, glasbena produkcija je bila še relativno enostavna, ker je on poslal svoj vokal in smo to ukorporirali v originalen posnetek. Video spot je bil bolj problematičen. Ja, ampak dobra ideja, ful dobro je izvedeno, ne? To z tem kovčkom pa z skrinom noter vrhunsko. 3 dni pa nič denarja. Glej. Ful so nas čuden gledali na letališču, kaj je Maček hodil z kovčkom, ki ima iPad noter, čist narobe izgleda. Dobro, da ga nisi nekje pustil, veš. Če bi videl, kako je znotraj zgleda zalepljen s trakom. S tem kufrem pa v Izrael, ne? S praznim razrezanim kufrem. To je bilo, kar smo še. Tudi, mislim, takrat mogoče, zdaj bi bilo smešno malo manj. Moram povedati, da je Ana absolutno največja fenica vaša, ne? In ja, vse skozi, medtem ko in je že pač malo bolj slabo spala v teh dneh. Tako da, Ana, kaj si hotela vedno vprašati? Drugače boljše zgledam, to je prvo, ker sem res slabo spala. No, kar vprašaj, zdaj imaš... Zdaj si me pa dobil. Sem, ne? Zdaj pa tak, ne? Veš kaj, nimam kaj vprašati, ker vse vem. Ok. Ja, tako pravi fani vemo, ne? Vse vem. Ja, naj samo povem njene stavke, daj mi na glas mojega Bojčija, ko je... Evo, Petka. Zagotovo so bile to sanje, ampak da se bo tako hitro zgodilo, da bo vaša muzika toliko pomenila, toliko ljudem in na zadnje postala ne samo način življenja, ampak tudi vir, s pomočjo katerega lahko živite. To je verjetno, mislim, zdaj, ko pogledate nazaj, vidite, se je to zgodilo prehitro, sploh da se je, ali je ravno pravi čas vse, ali vse skupaj pa je ena taka čudna vesoljska matematika. Jaz bi rekel, da se je zgodil pravi čas. Vseeno obstajamo, glede na svojo življenjsko dobo, že kar lep čas, ne, en tak zajeten košček življenja. In nismo več mulci, pač postali smo neki adolescenti in se mi zdi, da smo uspeli se razviti v neke zdravo razmišljajoče normalne ljudi in zdaj, ko se nam je to zgodilo, lahko z eno tako zelo lepo podlago pa znanje, ki smo ga uspeli pridobiti, pač gremo v ta svet. Okay. Sveži pa nekaj pravi. Super. Največ govorita Bojan in Kris, kaj je z vami, ste zaspali? Minil te zakinkali tukaj? Mi tukaj še nismo spregovorili. Svoje prve življenjske besede. Še zgodaj. Ana je seveda optimistično takoj napadla. Kaj boste kaj špilali? Zdaj bi lahko kvečemu deklamirali, tako zgodaj zjutraj, ne? Jasna si bistra hčitla. Simon Gregorčič, bravo. Si nastopal kdaj na kakšni proslavi? Na vseh. Na vseh? V šolah. Ja, bravo. Jeger, ti si imel eno zanimivo vprašanje. Ja, mene je zanimalo, če ste bukirani za Silvestrovo. Ne. Smo pa bukirani 27. decembra v dvorani tam. Ja, najpomembnejši venue, ki ga moraš razprodati, da lahko rečeš, da si muzičar. Ne samo dober pevec, tudi v marketingu. Ja, znato. Pa tudi, ali špilate na Abrahamih 40-letnicah in na fantoščinah? Ja, imamo krasne venčke pripravljene. Ne, ampak če za res, fantje, vaša glasbena trajektorija še vedno šiba strmo navzgor, kot da bi vam Musk delal to raketo, na katero ste se vsedli. Sam da na miksa ne nakaže. Ja, ampak je, recimo zdaj na tem koncertu v Londonu ste spoznali tudi Luisa Capaldija. Tudi to je nekaj, kar se ne zgodi ravno vsakemu, ne? Smo že taki prijatelji, da ga kar Lojze kličemo. Lojze Kapelar. Ja, Luis, ki sicer ima neke težave, ne, ampak drugače pa verjetno fejskul pubec, ne? Ja, zelo navaden. Takrat smo pač preživeli ta en večer, po koncertu smo šli v nek pub in se družili tako v nek precej zakoten pub smo šli. Mislim, da ima Kris še največ izkušenj, ker zadnjič, ki je bil v Londonu, so šli spet na... In? Spet smo bili v pubu, mislim, zelo prizemljen človek, veliko bolj kot marsikdo, ki ga poznam iz tukaj, sigurno. Moram reči, da si kar upa iti, ker mi smo bili res v striktnem centru Londona na zadnje, ki smo bili. Pa
je njemu vse, se rad tudi podruži malo. Aha, ni problema, ni težav. Ni. Sicer si najde svoj mali kotiček v baru, da ga čim manj ljudi opazi, ampak ko pridejo, pa zelo. Cool. No, jaz ga sicer poznam samo z njegovega dokumentarca in že od tam ven, samo tako, da če ga vidiš, reči, da ga lepo pozdravljamo. Ne? In pač časti empir, pa ti jaz flikno. Okay, torej, rekli smo, najpomembnejši koncert, da si lahko rečete, uspešni glasbeniki Dvorana Tabor v Mariboru, da bi bila spet razprodana in to v božičnem času, kar ne dvomimo, da ne bo 27. decembra. Drugače pa ogromno in 30. ste rekli konec, pol nekaj pauze. V tej pauzi je to ustvarjalna pauza ali samo pauza za to, da ste tako, kot ste vi trije danes zjutraj na Off-Marvezi? Ne, med to pauzo bomo pridni, ustvarjali nov album. Ne? No, the best. In se seveda že veselimo, potem pa še neke turneje, ki so napovedane. Kam se greste? Ja, naslednje leto smo zelo malo v Sloveniji, oziroma praktično nič. Z januarjem se selimo v London za prvo polletje. Tja bomo šli malo nabrati novo energijo, pa nove inspiracije, pa končno biti mogoče nekoliko več časa skupaj spet samo na spet. Okay. Tako da pričakujemo potem marca eno evropsko turnejo, ki smo napovedali predvčerajšnjem. Yep. Imamo 22 ali 21 datumov. Samo? Ja, samo. Se za en mesec. Ja, ok, no, seveda ne. Preveč enega počitka. In, potem pa pričakujemo precej močno festivalsko sezono. In za konec leta verjetno še vsaj eno tako headlining turnejo. Oh, the best. Albuma, ne? Ja, no seveda, jeseni. Jeseni torej, lahko kaj izdamo že? Pesmi bodo gor, ne? Koncert 27.12. Na, bravo! Spet prišli okoli. In kdor ne pride, ne sme kupiti novega albuma, samo toliko, vsem tam ven. Ok, fantje, jaz moram samo še enkrat izraziti res iskrene čestitke za vse, kar se vam dogaja. Smo ponosni na vas. Da ne pozabite nikjer izpostaviti, da prihajate iz te naše male Slovenije in lepo je, ne, da prihaja ta ena mlajša generacija, ki je tudi v glavi ne vidi več mej in ve, da je vse mogoče in da je vse mogoče, če trdo delaš in se, mali fan je prišel, pozdravimo ga. Pomagati k oknu. No, in da je res vse mogoče s trdim delom. Mi smo vaši veliki fani in vam želimo vse dobro in upam, da se še kdaj vidimo v Totem studiu. Res vse dobro, fantje. To so bili Jokera od danes zjutraj v Totem studiu. 7.